tukaj prvi dvig na zipline. Ja, Lina ekspresno čez te prve ovire, kot da bi tukaj že nastopil. Upadec, padec! Pri Rozi upajmo, da je vse v redu. To je ta cik-cakasti zipline na začetku, ki je zahteven. Treba se je res držati. Medtem Lina že skoraj da iz gondole ven. Zelo tekoče igre. Ja, Rozi ima precej težav. Rozi je počasnejša. Pa poglejmo zdaj ta drugi zipline pri Lini. Ali bo tudi ona skočila naprej? Odlično. Res pogumno. To nisem pričakoval, da bodo punce že tako ponovno se je zapletla. Rozi ima kar veliko težav v tem prvem nastopu. Upam, da danes njeni sotekmovalci opazujejo te napake in da se ne bodo ponavljale tako kot včeraj, na včerajšnji tekmi. Ja, velika prednost. In zdaj že dve izbiti steklenici pri Lini, tretja. To. Dobre. Ajde, Rozi! Odhakli! Rozi je pozabila v peti zadnjo gondolo. Zdaj le vse bo končno prebila na metališče, medtem pa zgolj še zadnja steklenica za zbiti pri Lini. Dobro. Ne, Rozi je napačno vrgla. Ja, mora popravljati, kaj ti žogica ni padla pred tisto belo linijo. Bravo, Lina, ajde, umire zdaj. Tisto belo linijo na... Ja, zdaj je zbito vse pri Lini in prva žogica v golu. Iz blizu tudi ta. Medtem popravlja Rozi obe steklenici, ker težko bo naredila preobrat v tej tekmi. Zdi se mi, da je že tekme konec. Lina je ponovno zmagala, popeljala Triglav na 2:0. Važno, da si ti cool, Rozi, res. Bravo, Rozi. Bravo, Rozi. Bravo, ajde. Mislim, da se mi je bolj. Ja, se mi je bolj.